Program za mlade. Gimnazijum. Obvezna smer za mlade. Lepo pozdravljeni. Globalizacija prinaša več škode kot koristi. Maturo bi morali ukiniti. Evtanazijo bi morali legalizirati. Zmanjšati bi morali obremenjenost učencev v šoli. Nogomet je najpomembnejša postranska stvar na svetu. To je le nekaj primerov debatnih trditev, ki jih zagovarjajo ali jim oporekajo mladi debaterji na treningih in tekmovanjih. Kar nekaj mladih namreč obiskuje debatne krožke po šolah in tudi fakultetah in hodi na debatne turnirje organizaciji Za in proti Zavoda za kulturo dialoga. V tej uri bomo predstavili to dejavnost, ki zahteva poznavanje pravil debate, različnih tem, argumentov, splošno razgledanost in govorniški talent. Vsaj z besedo bomo skočili tudi v Vietnam, kjer je letos potekalo svetovno debatno prvenstvo. Dva od naših gostov sta bila namreč tam, čaka nas torej zanimiva ura, naši gosti pa so... Arč Pegel, star sem 19 let in študiram, sem prvi letnik biokemije in v bistvu me poleg debate, ki jo tudi pač vodim kot mentor na svoji domači gimnaziji, zanimajo pač biološki procesi in te zadeve, tako da sem nekak dvorezen meč. Zdravo, sem Lauro Klinc, prihajam iz Litije in v debati sem že od prvega letnika, sedaj pa hodim na fakulteto za matematiko in fiziko. Sem v prvem letniku, poleg debate se pa rad ukvarjam z matematiko. Moje ime je Matija Pušnik, sem magistrski študent filozofije in že 5 let mislim, da na gimnaziji Bežigrad vodim debatni krožek. Jaz sem Lana Avramovič in z debato se ukvarjam zdaj približno 1 leto, sicer pa hodim na gimnazijo Bežigrad in trenutno obiskujem 3. letnik, drugač v prostem času se pa tudi rada ukvarjam športom. Jaz sem Anja Kumin, hodim na gimnazijo Bežigrad na program mednarodne mature. Z debato sem se malo ukvarjala že v osnovni šoli, ampak bolj intenzivno pa sem začela lansko leto, to je v 2. letniku srednje šole. Poleg debate se kukala rada ukvarjam športom, pa... Ja, tudi Vladimir Jovanovič in Špela Šebenik dopolnjujeva glasove na prvem, kjer bomo torej danes govorili o izobraževalni debati. Mogoče najprej pred tem, kaj to je, še vprašanje za novo pečena študenta. Lauro, kakšni so bili prvi dnevi na fakulteti? Zelo v redu, ampak tudi seveda zelo naporni. Količina dela je veliko večja kot v gimnaziji, to moram priznati, ampak se pa veselim novih izzivov. Art, je tebi fakulteta prinesla tisto, kar si pričakoval, si mogoče razočaran? Naj, v bistvu sem zaenkrat zelo zadovoljen in je v bistvu res to, kar sem si želel in se imam, mislim, zdaj seveda na začetku zelo fajn, ko pa pač po stresno obdobje prišlo, pa sem tudi dejansko pripravljen na njega. Lauro, se počutiš bolj svobodno kot študent, kot prej kot dijak? Po eni strani ja, po drugi pa ne. Res čutim neko svobodo, sam se lahko odločim, kdaj je moj čas za učenje, kdaj ni, ampak po drugi strani je pa dela veliko več in ni svoboda, ali bom delal ali ne, pač pa katero stvar bom delal. Torej, z svobodo pride tudi odgovornost. Ja, ne? Ja. Matija, zdaj pa res k debati. Kaj torej je izobraževalna debata? Ja, debato uporabljamo lahko pri pouku kot metodo tako imenovanega aktivnega učenja, pri katerem spodbudimo učence, dijake, študente, da neko vsebino, ki jo bi sicer obravnavali bolj frontalno, se pravi tako, da učitelj podaja znanje in predava, da to vsebino spoznavajo prek tega, da o njej razpravljajo in ker o njej razpravljajo na način, da je nekdo za, nekdo proti, se pravi na tak bolj tekmovalen način, je tu več motivacije in tudi malo bolj zabavno je vse skupaj, zato potem nekako dlje pridejo za obravnavo, kot pa recimo pridejo, če samo poslušajo. Mi se bomo tikali v tejle oddaji, ne, v kateri pa bomo tole, kar je zdaj Matija povedal, nekako spravili kar v prakso, pa bomo izpeljali eno tako mini debato oziroma tak mini debatni turnir, torej imamo 2 ekipi po 2 dijaka. Ekipa za sta Artin Lauro.
Velja. In ekipa proti Janja in Lana. Matija bo sodnik, velja? Tako, ja. Trditev, za katero smo se že pred oddajo nekako dogovorili, pa je na mojo željo seveda povezana z radijem, glasi pa se, mladi bi morali več poslušati radio. Velja? Ja. Okay. Ponavadi začne ekipa za, ne? Bomo tako tudi mi začeli, pa damo vam časa vsakemu po 2 minuti. Najprej slišimo torej argumente za, potem proti, potem za in na koncu ponovno proti. Ok? Ste pripravljeni? Ja. Torej, za in proti uživo na prvem programu Radia Slovenija in še enkrat trditev, mladi bi morali več poslušati radio. Kot prvi govorec propozicije zagovorniške strani verjamem, da bi mladi morali poslušati več radija zaradi 2 glavnih razlogov. Prvi je, da radio preprečuje širjenje lažnih informacij, drugi razlog pa je, da se bo mladim lažje fokusirati tudi v vsakdanjem življenju. Naš drugi argument bo predstavil Art Špegel. Pojdimo sedaj na prvi argument, da je lažje preprečevanje širjenja lažnih informacij na radiju kot pa recimo na socialnih omrežjih. Verjamemo, da so alternativa radiju socialna omrežja, ki so zelo škodljiva, še posebej, ko jih primerjamo z radijom. Radio je veliko bolj nadzorovan medij, saj je težje narediti novo radio postajo, kot pa novico objaviti na Instagramu ali pa Twitterju. Hkrati pa je radio dovolj hiter, da zadosti današnjim potrebam potoku informacij, saj preprosto prižgemo radio postajo in poslušamo neko oddajo, ki nam poda informacije skoraj tako hitro, kot bi jih lahko dobili na socialnih omrežjih. Posledica tega, da bi več mladih poslušalo radio, je manjša politična delitev družbe, kar bi pozitivno vplivalo na ljudi, saj bi še lažje povezali, manj bi imeli lažnih informacij, ki bi privedle do tega, da se mladi, še posebej mladi, pa tudi ostali ljudje, ne bi morali povezovati zaradi različnih mnenj, ki so lahko zelo polarizajoča in verjamemo, da je zelo pomembno, da bi mladi poslušali več radija, da se prav to prepreči. Imamo zdaj Lano. V današnjem času imajo mladi probleme s pozornostjo. Se pravi, ko poslušajo stvari, ki jih najdirektno zanimajo, bojo težje sledili, kot če bi poslušali stvari, ki jih neposredno zanimajo in teme, v katerem imajo velike interese. Se pravi, naš prvi argument je, boljše je poslušati se vsebine po izbiri. Se pravi, mladi težko obdržijo pozornost pri vsebinah, ki jih ne zanimajo, tako zaradi tega, ker so na radiju splošne vsebine in zajemajo velik sklop informacij, bi bilo bolje, da poslušajo, na primer, podcaste, saj si lahko sami izberejo, katere vsebine bi lahko poslušali tam in kaj se s tem zgodi? Mladi so še vedno informirani in zaradi tega, ker so te informacije bolj centralizirane na to, kaj njih dobesedno zanima, bojo zaradi njih tudi več odnesli. Se pravi, če poslušajo nekaj, kar jih zanima, bojo več se informirali o temu in bojo več izvedeli, kot pa, če bi poslušali radio, na katerem govorijo vse splošne stvari, ki niso nujno povezane s tem, kar njih zanima. Se pravi, pomembno je, da so mladi informirani, ampak ne moramo jih prisiliti, da so informirani v stvarih, ki jih ne zanimajo in tudi, če jim mi povemo te informacije, si jih bojo težje zapomnili zaradi tega, ker preprosto nimajo interesa v to. Primer za to lahko damo preprosto šolo, v šoli se je težko zapomniti stvari zaradi tega, ker nismo nujno zainteresirani za vse predmete, ko pa poslušamo ali gledamo stvari, ki so nam zanimive, si pa od tega veliko več zapomnimo. Zato naša stran zagovarja, da je bolje, da mladi še vedno poslušajo vsebine po izbiri, tako kot smo rekli, podcasti in s tem se informirajo o temu, kaj njih zanima in se pravi, od v tem dobimo posledice, da so mladi bolj informirani o določenih področjih, ki jih torej zanimajo in preprosto mladi se bolj zabavajo zaradi tega, ker jim je bolj zabavno poslušati stvari, o katerih so strastni in ki jim več pomenijo kot pa vse splošne informacije na radiju. Tako spet gremo k argumentom za Art. Stran opozicije pravi, da je v tej debati problem interes, ampak očitno mladi imajo nek interes, da jih zanimajo široke teme, glede na to, da se pač vključujejo v dodatne dejavnosti in se mi zdi, da v resnici, da radio nam omogoča to, da dejansko odkrijemo to, kaj nas zanima. Zaradi tega, ker je izredno širok medij, ogromno radijskih postaj, imamo tudi program je zelo pač zapolnjen in od tega nekako lahko nadaljujemo potem, ko odkrijemo iz te široke palete to, kaj nas zanima, kot mladi
mladi poiščemo dejansko in raziščemo nadaljne interese. Torej, v resnici argument, ki ga je podala govorka nasprotne strani, dejansko dokazuje naš argument iz prvega govora, zaradi tega, ker v njem govorimo o tem, ko se vsi zapiramo v neke svoje majne, torej v bistvu neke miselne balončke, v katerih se nikoli ne soočamo z drugimi mnenji in nikoli ne poiščemo nič novega. Torej, najlepša hvala govorki pač nasprotne strani, zaradi tega, ker je dodatno pač dokazala naš argument. Zdaj pa bi v bistvu jaz rad še dejansko raztegnil naš predmet v tej debati, torej zakaj mi verjamemo, da bi mladi morali poslušati radio, je pa to drugi problem, ki ga je prva govorka nasprotne strani izpostavila, je fokus. Glejte, kontekst te celotne debate je to, da živimo v dobi kratkih informacij, ki so nam podane skozi medije, ki trajajo recimo 30 sekund ali manj. To pomeni, da dejansko mladi izgubljajo sposobnost tega, da imajo daljšo koncentracijo in da se fokusirajo na zadeve. Torej, zaradi tega, ker dejansko, če poslušamo radio, si moramo v bistvu nekak več podatkov shraniti v glavi in je naenkrat več podatkov prisotnih in niso podani v 30 sekundah in zaradi tega, ker moramo ostati fokusirani daljši čas, je to boljše, zaradi tega, ker so naši možgani in tudi mi kot mladi bolj natrenirani. To je izredno pomembno v tej dobi, ki zahteva to, da se vsak dan ali v šoli ali v službi dejansko ukvarjamo z informacijami, ne z dejanskim izvedbo nekih zadev, kar dejansko pomeni, da če smo pripravljeni procesirati za dolgo časa informacije, smo bolje pripravljeni na svet. Zato radio je za mlade. Tako, zdaj pa še argument proti. Janja? Drugi govorec je v svojem govoru izpostavil, da radio mladim omogoča, da odkrivajo nove pač tematike, ki jih mogoče zanimajo. Problem, ki ga tukaj najdemo, je dejstvo, da bi se prav tako dogajalo naprimer na televiziji, o katerem bom govorila več v najnem drugem argumentu. Prav tako pa je v svojem argumentu o fokusu izpostavil težavo tega, da mladi ne razvijajo svoje sposobnosti za poslušanje, zato ker smo v dobi kratkih informacij, ampak kaj tukaj za izpostaviti je pač, da mi to sposobnost v vsakem primeru razvijamo že v šoli in s tem, ko bi mi promovirali televizijo, bi ne samo pač povečevali izobraženosti mladih, ampak tudi pač pripomogli, da še dodatno, tako kot šola, pripomogli k temu fokusu. To je naš drugi argument, ki govori o tem, da bi morali promovirati bolj televizijska poročila kot radio. To je pa zato, ker so informacije zbrane v strani televizije prav tako dobro kot na radiju. Edina razlika pa je pač, da ljudje, kot je povedano v našem prvem argumentu, se boljše fokusirajo takrat, ko slišijo, spremlja tudi neka slika. To pomeni, da ne samo, da se lažje, pač to tudi pomaga pri tem dolgoročnem fokusiranju, ki so ga oni tako izpostavljali, zato ker pač audio spremlja tudi vizualno. Prav tako pa je dejstvo, da mladi televizijo že gledajo, zato ker pač gledajo televizije, gledajo filme, gledajo serije in pač skozi spodbujanje gledanje teh televizijskih poročil med, naprimer, oglasi med filmi, bi mi pač s tem omogočali mladim in da razvijajo svojo sposobnost za dolgo posvečanje pozornosti, prav tako pa pač bi bili še vedno tako informirani, kot bi bili s poslušanjem radija, zato ker so informacije enako kvalitetne, kot bi bile na radiju, tudi na televiziji, zato ker so novinarji enako dobro izobraženi in podajajo enako kvalitetne podatke, če ne na momente celo boljše, zato ker ima radio večje monetarne pridobitve države. Tako, hvala. To so bili torej Art, Lovro, Janja in Lana in naša mini debata o tem, kaj bi presodil, kaj bo presodil Matija in kaj je sploh ocenjeval, pa po eni skladbi, ki je seveda prav tako povezana z radijem. Gimnazijum. Obvezna smer za mlade. V oddaji so z nami mladi debaterji Janja, Lana, Art, Lovro ter mentor debatnega krožka na gimnaziji Bežigrad Matija Pušnik. Pred glasbo smo izpeljali tako mini debato o trditvi, mladi bi morali več poslušati radio. Matija, kako bi ocenil nastop obeh ekip? Katera ekipa je bila prepričljivejša? Ja, zdaj moram povedati, da sem malo pristranski, zaradi tega, ker pač sta Lana in Janja moji debaterki pa gremo po korakih. Zdaj, običajno, ko ocenjujemo debato, se odločimo
zelo holistično, kdo nas je pač bolj prepričal, ampak tehnično gledano pa bi lahko rekli, da ocenjujemo tri kategorije. Stil, strategijo in argumentacijo. Pa ne nujno v tem vrstnem redu, ne se prav v bistvu poudarjamo, da je stil kot neka taka čisto retorična stvar najmanj pomemben element, ampak pa tudi nekaj, na čemu je treba delati. To debato, ki smo slišali, mislim, da prva stvar, o kateri se mora pogovoriti, je na ravni strategije, kaj pravzaprav primerjamo. Ker debata pomeni vedno neko odločitev in kadarkoli se v nečem odločimo, je zelo važno, da razumemo, kaj je tista stvar, ki jo primerjamo. In tudi to vprašanje, kaj primerjamo, je lahko stvar debate. In v tem primeru sicer nismo imeli dovolj časa, da bi se debaterji v to spustili, ampak stran za je recimo pravi, ne, če ne poslušajo radija, so mladi na družbenih omrežjih. Medtem, ko stran proti pravi, ne, imamo druge opcije, imamo podcaste, imamo televizijo. In je ena stvar, ki recimo da omanjka v tej debati, čeprav dve minuti sta zelo, zelo, zelo kratki, je, da bi se malo bolj vprašalo o temu, katera izmed teh primerjav je zares važna, pač ta prava, ali pa mogoče je vse nekako relevantno, kaj je bolj relevantno, kaj je bolj pomembno. Tukaj bi jaz rekel, da sta me Lana in Janja, pa se še enkrat upravičujem, nikoli ne ocenjujemo svojih lastnih varovancov zaradi tega, ker pač zaradi očitnih razlogov, ampak se mi zdi, da me malo bolj prepričata, zaradi tega, ker nikoli mi nihče ne pove, zakaj so družbena omrežja ali pa podcast in televizija tista nujno alternativa in če rečeta Art in Lauro, ja, slabše, da so na družbenih omrežjih, ne vem, zakaj pa ne bi mogli biti na podcastih in gledati televizijo. Potem, če grem na malo argumentacijo, se mi zdi, da sta tukaj obe ekipi v bistvu kar dobro opravile svojo delo, ker sta v razmeroma kratkem času lahko vsaj osnovno logiko svojih trditev pač razložili, ne? Recimo, zakaj radio drugačen od družbenih omrežij, ker je bolj ekskluziven, ker je težje, ker ustanoviti radio in govoriti neumnosti. Po drugi strani, zakaj je lažje iz televizije dobiti več informacij, ker pač slišano spremlja še neka slika. Če pa gremo čisto na koncu na stil, ne, stil je nekaj, s čimer se ne ukvarjamo toliko zelo spet, ne damo takega poudarka, ker pravimo, da je stil res neka taka individualna stvar in da retorični triki, ne, niso nekaj, kar bi zares hoteli poudarjati, ampak je bolj vprašanje tega, da se popravijo najbolj moteče reči, ne, se pravi, če nekdo se zelo prestopa, ali pa če govori zelo prehitro, kar je pogosto primer, ali pa če kriči, ali pa če je pretih. Mislim, da v tem primeru, da je bilo stilsko vse, da so bili vsi govorci, govorke, čist v redu. Mislim, pač vsak na svoj način pove, kar ima zapovedati in tukaj mislim, da sta me obe ekipi podobno, kako bi rekel, ne vem, zadovoljile. S tem, da po moje na koncu bi jaz še vedno se odločil za stran, za stran opozicije in če se vam zdi, da je to pristransko, pa ne rečem, da po drugi strani sem pa jaz velik ljubitelj radija, tako da sem za obe strani malo pristranski. No, če bi midva z Vladimirjem še imela svoj glas, bi pa ekipo za, ne, podprla, pa razglasila za zmagovalca, ampak naš namen je bil, da pokažemo, kako te debate potekajo, je treba pa takoj povedati, a ne, da je to debata, ki je potekala popolnoma drugače, kot zgleda to na turnirjih, na tekmovanjih. Lauro, kaj je najbolj drugače, to ta časovna omejitev, kako izgledajo vaše prave debate? Navadne debate imajo na slovenskih turnirjih 7-minutne govore, na slovenskih mednarodnih in na splošno na mednarodnih turnirjih so pa govori 8-minutni in čeprav je mogoče za začetnike zelo težko doseči
teh 8 minut, je, ko se enkrat navadaš, v bistvu težko ostati znotraj teh 8 minut in na tisti točki pride kriterij strategije, o katerem je že Matija govoril, zelo v ospredje, ker se je treba odločati, imaš lahko na voljo 10 različnih argumentov in potem se ti odločiš mogoče, katere 3 ti bo uspelo spraviti v teh 8 minut, tako da ni več, da poskušaš nafilati ta prostor, ta čas, ki ga imaš, ampak poskušaš se omejiti, kaj boš sploh lahko povedal v tem danem času. Lana, 2 minuti je to izredno malo, torej. Ja, v bistvu zaradi tega, ker govori na debatnih turnirjih so tudi strukturirani zelo drugače. V bistvu imamo, vključujemo noter tudi negacijo in pa čist na začetku, na prvem govoru propozicije pride nek okvir debate, zato da ne pride do nekih zmed v debati, tako da je mogoče tukaj malo prišlo. Ampak je v bistvu, se pravi, imamo ta okvir debate, potem negacija in pa še prava argumentacija in v bistvu v vsemu temu je tudi razlog, zakaj je včasih težko prideti v teh 8 minut. Janja, zdaj ste debatirali v paru, kako običajno je to? Zdi se mi, da na tekmovanjih so ponavadi 3 članske ekipe, ne? Ja, na tekmovanjih so ponavadi 3 članske ekipe, s tem, da v vsaki pač te rundi ima ekipa po 4 govore, zato ker te govori sodijo temu, da poveš pač ti predstavi svoj material, pa v bistvu na koncu tudi to, okoli česa se je debata najbolj lovila. Te v četrtem govoru se pa predstavi bolj okvirno že, oziroma se poskuša prepričati še na zadnje sodnika, zakaj točno je tvoja ekipa zmagala in pač narediti nekako analizo celotne debate in vsega povedanega. Art, kako se razdelijo mesta, vrstni red govorcev v ekipi? Se že prej določi, kdo bo prvi, kdo bo imel ta zaključni govor in te stvari? Ja, to je treba seveda se nujno odločiti, pač v bistvu še preden se debata začne. Navadno se to, ker individualno pač v bistvu pogovorimo, glede na to, da so v resnici te 3 govorniške pozicije, ne, te 3 govori med sabo različni in zahtevajo različne tudi zmožnosti in v bistvu nekako zahteva drugačen način mišljenja, torej recimo nekdo, ki se zelo, rad krega, ampak nekdo, ki zelo rad zavrača mnenje drugih, recimo najbolj paše na drugo mesto, ne, nekdo, ki najbolj rad išče neko srednjo mejo, pa je tisti, ki paše na tretjo mesto, ker v bistvu nekako evalvira celotno debato in ja, zaradi tega torej, potrebno, da se razvrstimo na nek specifičen način. Zdaj že pred samo debato veste, katera ekipa ste. Kako se to določi? Žrebate to ali ste ekipa za ali ekipa proti? To se definitivno izžreba. Mislim, to se v bistvu to zdaj določi to računalniški sistem, seveda, no. Ampak ja, nikoli se ne moreš odločiti, kaj boš zagovarjal v debati in to je, se mi zdi, da nek aspekt, ki še posebej mene, ko sem začel debatirati, nekako zelo fasciniral, ker nisem razumel še dobro, da bojo vedno tako uravnotežene trditve in je v bistvu nekako zelo zabavno, ko se pač moraš postaviti v čevlje nekoga drugega in poiskati isto drugo mnenje, ki ga mogoče se ne sklada s tvojim. Zdaj smo pri tem, ne? Ali ste boljši v prepričevanju v svoj prav ali v prepričevanju v zmoto drugega, Janja? Iskreno na neki točki, vsaj za mene osebno, mi je enostavno je postalo prepričati v nekih, čemer se nisem direktno strinjala. Zato ker v momentu, ko ti ne veš točno, o čem se gre, oziroma ne veš točno, kako bi neki predstavljal in zagovarjal, se rabiš v to ful bolj poglobiti, rabiš ful več ene raziskave narediti. In pač s tem nekako dosti boljše začneš poznati tematiko kot na drugi strani in pač zaradi tega imaš tudi na koncu boljše govore in lahko boljše predstaviš vse, kar si tudi naredil, zato pač je vse bolj strukturirano. Lana, kako pomembno je torej to, ali se osebno strinjaš s trditvijo, ki jo zagovarjaš, oziroma če vprašam drugače, ali si dobro v debati, če tudi zagovarjaš stališče, ki se ne sklada s tvojim osebnim prepričanjem, s tvojimi vrednotami in načeli? Jaz osebno bi rekla, da mi grejo boljš debate takrat, kad ne zagovarjam mojih osebnih prepričanj, čist zaradi tega, ker lahko potem argumente zberaš bolj objektivno in jih tudi bolj predstaviš zgolj z dejstvi in se mi zdi, da takrat, ko imaš res osebno prepričanje o neki temi, je tudi veliko teže zaradi tega, ker si tudi mogoče malo čustveno upleten in zaradi tega, da včasih probaš preveč nekih stvari, vključiti noter, ki nimajo vedno smisla, ampak so zgolj tvoje osebna prepričanja. Čustva so torej ovira tukaj. Tehnično, ja.
Kako pa vi se poznate dobro v ekipah, ki to je pomembno, smo slišali ne od Arta, da se razvrstite tako ko, na tisto mesto, ki vam najbolj leži. Zdaj vi dve ste nekaj let, najbrž že v debatnem krožku ste si že razdelile te pozicije Lana na gimnaziji Bežigrad. Ja, v bistvu meni se zdi zelo pomembno, da zaupaš svojim sodebaterjem, zaradi tega, ker potem razveš, da bojo oni naredili to, kar morajo v govoru in potem te tudi ne skrbi med njihovim govorom, da kaj ne bo šlo tako, kot bi moral. Ampak ja, tako, kaj je že Art prepovedal, v bistvu nekako takrat, ko vidiš, kaj ti sede, potem večinoma debaterji kar ostanejo na teh pozicijah, zaradi tega, ker pač preprosto jim gre najbolj in je tudi strateško to najboljša odločitev. Matija, je torej prednost debate prav v tem, da se naučiš argumentirati stališče, ne glede na to, ali se strinješ z njim ali ne? Ja, bi rekel, da je to definitivno eden izmed razlogov, zakaj to počnemo. Teme, ki jih izbiramo, so vedno zastavljene na tak način, da v bistvu izkazujejo pa izražajo neko aktualno polemiko. Se pravi, da je dejansko nekaj, glede česa se, ne vem, družba ne zna odločiti in tako kot je Art prerekel, ne, se pravi, da so teme nastavljene tako, da obstajajo dobri argumenti za obe strani in pač mi bi radi, da naši debateri tudi potem, ko neho debatirati, odrastejo pač v državljane, ki so sposobni pristopiti do kakršnih koli že polemik, ki bodo takrat aktualne na način, kjer lahko analizirajo in argumentirajo tudi onkraj tega, kaj se jim zdaj pač nekak zdi oziroma kam bi jih čustva ali pa neke navade zapeljale. Lauro, kako pomembno pa je, da nekaj veš o tej temi, v kateri je trditev, ne? Meni se zdi to zelo pomembno. Imamo tudi dva tipa trditev. Ene so impro trditve, kjer dobimo trditev eno uro pred samo debato. In nekaj takega potem... kot danes, ne? Ja, točno tako. Druga možnost pa so trditve, kjer trditev dobimo več časov naprej, mogoče kakšen mesec, dva meseca. In pri takih trditvah je res pomembno, da se vnaprej pripravimo, saj na koncu dejstva ne prepričajo sodnika, ampak ti pomagajo, da poveš, da tvoja argumentacija stoji na neki bazi, na neki infrastrukturi, ki dejansko lahko, iz katere lahko gradiš svoje argumente naprej. Art, katera področja, katera vprašanja, dileme so tebi najbližje? Mene definitivno najbolj zanimajo trditve o umetnosti. Mislim, ni to povezano z mojim imenom sicer, ampak ja, se mi zdi, da so pač trditve o umetnosti res najbolj zanimive, zaradi tega, ker se mora dejansko zelo potruditi, da dokažeš, kako prvo, kako umetnost sploh vpliva na človeka in kako to nekaj gane v nas, ne, in je treba že iz tega nekaj dejansko mogoče ne čustvene analize, ampak ne najdem boljšega izraza. In v bistvu potem nekak, kaj v bistvu naj bi umetnost sploh upravljala v naši družbi in to se meni zdi grozno fascinantno, tako da to so definitivno trditve, ki se jih jaz najbolj želim debatirati vedno. Kaj pa najmanj? Najmanj pa me zanimajo. Ker gotovo kdaj pride, ne? Ja, na turnirju, kaj takega. Definitivno sem se soočal z krkatiro trditvijo, ki pač mi ni bila najbolj všeč. In to so navadno take trditve, ki v bistvu se ukvarjajo z mednarodnimi odnosi, pa se me to, ta tema sicer tudi zanima, ampak se mi zdi, da se v debati hitro ujameš na neke stereotipe o državah in se mi zdi, da zaradi tega nekak te trditve niso najbolj zabavne za mene za debatirati, ker je v bistvu vedno tako, ne, mislim, zdaj bom tako rekel odtračanje, ampak pač je na nek način tako podobno na temu. Janja, kaj pa tebi najbolj leži, katera področja in katero najmanj? Mislim, meni so, pač vedno so mi zanimive te ditve, ko se ukvarjajo s kakimi aktualnimi tematikami v smislu, naprimer, te politično gibanje med mladimi. V Pragi smo, naprimer, imeli eno zelo zanimivo debato, teditev o squattingu, zdaj ne vem točno, kaj je za Slovenijo, ampak pač
To se ukvarja večinoma s tem, da kako se naprimer stavbe, ki prej niso bile uporabljene, ki so prej bile bezpomenske, zdaj uporabljajo za nekaj novega. In pač take traditve se mi zdijo zelo pomembne, zato ker med mladimi širijo sploh zavedanje o tem, da to obstaja, zato ker pač je to velikokrat ne tuk poznana tematika in se mi zdi, da pač s tem, ko se širijo znanje o teh stvarih, se lahko pač ene stvari zelo se lahko širijo tudi zelo pomembne informacije, ki jih pač, do katerih drugače mladi ne bi mogli priti. Kaj ti pa ne leži? Se bom kar strinjala tukaj z Artom o teh traditvah o mednarodnih odnosih, točno pa zaradi tega, ker je on rekel, da se zelo hitro upošteva te stereotipe, ki večinoma niso pretjerano pravilni. Lana, kaj pa ti, o katerih temah ti najraje debatiraš? Meni osebno so najbolj všeč neke tako politično socialne teme, kot ne vem, nasplošno neke okoljevarstvene ali pa feministične. To se mi zdijo dosti zanimive, pa zaradi tega, ker včasih jih zelo tako na zanimive načine jih predstavijo, tudi pridejo pravice manjšin, pogled pa take stvari. V bistvu vsaka debata, je pa, vsaka traditev je malo drugače zasnovana, ampak tako da so vedno pol zelo zanimive. Smo nekako pri tisti dilemi, Matija, vsebina in retorika, ne, nastop, ampak ti si že prevesil to tehnico, ne, na vsebino. Ja. Kako pomembno je torej to znanje, ki ga imajo mladi o tem področju, o katerem govori traditev? Ja, pač retorika, ne, stil načeloma sam po sebi nič ne doseže. Mi rečemo tako ponavadi, ne, da je dober stil ali pa retorika ti samo pomaga, da jasno izraziš to, kar imaš namen izraziti, ampak ocenjuje se pa vsebina argumentov. In zaradi tega je poznavanje tematike zelo pomembno, ker če ne vemo, o čem govorimo, bomo v tem le težko povedali kaj pametnega. In sicer, kot je že prej, mislim, da Art omenil, tudi ni zdaj, ne gre za tekmovanje v tem, kdo navede več empiričnih primerov, ampak gre za vprašanje, ha, Laura, se pravi čujem, ampak gre za vprašanje tega, kdo lahko bolje razloži tudi empirijo, ki jo navaja. Ne? Se pravi, logika je tista, ki na koncu dneva, ki je najpomembnejša. Laura, a si bil ti mogoče nad kakšno trditijo, ki si jo dobil, sicer vemo, ne, eno uro ali en mesec, naprimer, ja, pred samo debato, pa res zelo presenečen, vas sploh še kaj preseneti, do česar mogoče niste prišli na srečanjih vaših ali pa kakšno področje, ki se je na novo odprlo ti, prav zaradi tega, ker si prejel, dobil takšno trditev. Se mi zdi, da zdaj v zadnjih letih, ko ti recimo debatiraš, ko si že 4 leta v debati, začneš opazati vzorce in debata ni več, govorimo, ne vem, o okoljevarstvu ali pa o mladih ali pa o čimerkoli, ampak ti vidiš neko abstrakcijo debate, ker vsaka debata ima nek tip argumentov, ki bodo prišli noter, mogoče nekaj o tem, da bo efekt na mlade še slabši, če se nekaj takega zgodi, ali pa kot sem imel tukaj v prvem argumentu, da je alternativa v bistvu še slabša od te možnosti. Tako da meni se zdi, da bi mogel reči, da je res, ko se enkrat navadiš nekake debate, prepoznavaš trditve in ne vidiš trditve kot same, ampak jo vidiš v nekem oblaku tega, kaj pravzaprav debata je. Mogoče se pa res v zadnjem letu se več pojavlja nekih kohezijskih zelenih tematik, se mi pa zdi, da še vedno je pristop do tega, kako se jih debatira v bistvu enak kot pri vseh ostalih tipih trditev. Janja, se vi naučite potem te svoje argumente nastope na pamet v tem mesecu dni? Ali si zapišete, ne, zdaj ste malo skecirali 10 minut pred oddajo, kaj morate povedati, ne, ampak niste se mogli naučiti, ne, tega na pamet, ker je bilo premalo časa. Kako je pa pred kakšnimi večjimi tekmovanji? Mislim, ko začneš z debato, si valjda spišeš večinoma spišejo celotne argumente, zato ga to tudi pomagajo narediti pač bolj izkušeni debateri v klubu, plus pač ko začneš, se počutiš bolj tako vajano pa sigurno v to, kaj boš povedal, da je to pač res pravilno, da ne boš naredil kakšne strateške napake tudi za kasnejše govore. In si večinoma zato spiše argumente, zdaj naprimer tretjih govorov na splošno si ne more spisovati, zato to delajo bolj izkušeni debateri najpogosteje. Zdaj
za pol kasneje, ko pa že mečkam dobiš občutek za vse skupaj, pa začneš v bistvu si samo napisati neke izhodiščne točke, s katerimi si potem pomagaš med samo debato in pač iz njih izhajaš. Te povezovalne povedi pa različne zgage pa to, pa delaš ali sproti. Tako kot je pa tudi že Rove povedal, so večinoma tudi te zgage zelo podobne in princip, po katerem delaš vsako zgago posebej, se pač dost ponavljajo, tako da kasneje sploh ne čutimo potrebe potem, da bi spisovali. Torej se naučite ta sistem te debate in jezikovnih izrazov, ki pridejo prav in taktike. Ampak tole, Art, lahko poveš ti, kaj je to strateška napaka v debati? Ja, v bistvu to je dejansko del debate, ki mene najbolj zanima, zaradi tega, ker kot smo že v bistvu nekako se zdaj, ker večina izmed nas debaterjev tu v pač Edru strinjali, ne, da v bistvu debata na neki točki res postane to, da se soočamo z veliko istokrat ponovljeno analizo in v bistvu je to, da jo ti znaš potem dejansko dokazati, da je ta analiza pomembna in da v bistvu ne poveš nekaj, kar recimo gre v nasprotje z analizo, ki jo je povedal, ne vem, tvoj sogovorec oziroma pač tvoj, no, pač recimo Lovro, zdaj, če bi rekel nekaj, pa bi jaz govoril nekaj nasprotnega, je to strateška napaka, zaradi tega, ker v bistvu to je nekak, kako celotna ekipa skupaj deluje in v bistvu kako efektivno ekipa sploh uporablja argumente, ki jih je naredila. In v bistvu je to nekak ta del debate, ki pol postane najbolj pomembnejši, potem ko postaneš starejši in je zelo zanimivno. Torej se ekipa pripravlja skupaj, ne vsak posebej? Definitivno je v bistvu ključ do tega, da zmagaš debato, to, da se v bistvu, da si na istem listu, no, kot če si sposodim angliški izraz, ne, z vsemi svojimi, ki so v ekipi. Zaradi tega, ker moraš nekako vzpostaviti zaupanje z njimi in moraš v bistvu biti pripravljen na to, da se hitro prilagodiš, če se oni kaj zmotijo. Zaradi tega, ker moraš res delovati zelo tako kohezično kot ekipa, povezano in v bistvu govoriti ja ene in iste stvari, čeprav ne v resnici, ampak samo znotri istih argumentov. Argument ni odgovorca, ampak je od celotne ekipe, debata ni posamezni, ampak definitivno ekipni šport. In torej tudi poslušanje je del debate, ne? Nujno, ja, to je pa ena stvar, ki je v bistvu sem je zelo hvaležen debati, ker me je naučila, kak v bistvu druge ljudi poslušati, zaradi tega, ker pač na koncu koncev je ta del debate najbolj pomemben, ki je interakcija z materialom nasprotnika. Ker, mislim, obe dve strani lahko predstavite argumente, ampak če nikoli ni interakcij med temi argumentoma, se je najprej seveda sodniku zelo, zelo težko odločiti, ampak drugič je tudi debata nekak ni zanimiva zaradi tega, ker se je tudi, mislim, na splošno poslušalcu oziroma komorkoli težko osredotočiti in najti rdečo nit, ki povezuje celotno stvar, če bi, mislim, zdaj se mi sploh ne ukvarjali drug z drugim, ne, in živeli mimo drugega. Malo bolj tekmovalno je se skupaj, ne? Skoraj fight bi rekli, ne? Besedni seveda. Ja, seveda besedni, ja. Je pa res to, da debateri se kar zagrejemo, ko v bistvu enkrat smo pač znotraj debate in je v bistvu nek adrenalin ti tudi debata prinese, zato ker ja, moraš hkrati poslušati nasprotnika, moraš v bistvu razmišljati, kaj boš pisal v svojem govoru, kako se boš odzval na to, kaj ta govorec govori, moraš se nekako malo še komunicirati med debato, ne z svojimi sogovorci oziroma pač z svojimi ljudmi v svoji ekipi, kar v bistvu na koncu pomeni, da moraš delati ogromno stvari naenkrat in moraš biti zelo fokusiran, tak da je v bistvu kar ja, ena taka fajn injekcija adrenalina za nekoga, ki mogoče rabi kako tako sprostitev. Janja, kako potekajo vaša srečanja na gimnaziji? Kolikokrat se dobite? Zdaj lansko leto, na začetku leta smo se dobili 3-krat na teden, zdaj za enkrat, za letošnje leto imamo plan za 2-krat na teden. In kaj se pač na teh srečanjih večinoma dela je to, da na začetku leta se pomaga novincem, da pač sploh spoznajo, kaj je debata, kako zgledajo formati, kako se argumentira, kako se negije, kakšne so pozicije govorcev, kakšna je vsebina vsakega govora. Potem kasneje, ko se pa začnejo turnirji in pol ta tekmovalni del sezone, takrat pa na klubih ponavadi obdelujemo te traditve debatne in pa vse pač tematike, s katerimi se te traditve kot same ukvarjajo. To je, da pač naredimo skupaj neko raziskavo, mečken se pogovorimo o temah, se pogovorimo o možnih argumentih,
In zdaj ponavadi predpostavimo, kaj so lahko argumenti, zdaj pa, kaj je potem odvisno od vsake ekipe posebej, je pa to, kako točno bo izpeljala vsak posamezen argument in seveda pač kako bo izpeljala potem kasneje debato na turnirju. Lana, kaj sploh je dober argument za debaterja? Se pravi, argument je sestavljen iz štirih stvari. Prvo ima eno tezo, potem ima nekako neko razlago, zakaj je to res, potem ima na pripravljenih trditvah zelo pogosto primer in pa na koncu so še posledice. Se pravi, dober argument mora vsebovati vse te štiri komponente in to mora seveda vse skupaj delati in najpomembnejši del je pa seveda analiza oziroma neka razlaga argumenta, ki mora nekako obrazložiti, zakaj je ta argument pomemben in zakaj se to res zgodi. A pa se s to spretnostjo argumentacije in debatiranja rodiš ali se jo lahko priučiš, naučiš? Ja, bi si rekla, da se jo definitivno lahko naučiš. Seveda pač noben se ni rodil s tem, da je vedel točno, kako narediti argument. Se pa vidijo mogoče tako pri kakšnih ljudeh, da imajo pač boljše argumentacije in boljše razlage, zaradi tega, tako kot smo pregovorili, so te ljudje ponavadi na pozicijah, ki prinašajo nove argumente v debato. Kako se je treba pripraviti pa na tiste največje turnirje, celo na svetovno debatno prvenstvo, pa izvemo po eni skladbi. Gimnazijum. Obvezna smer za mlade. Vodaje gimnazijum danes gostimo mlade debaterje, ki obiskujejo tudi različna tekmovanja in turnirje doma in na tujem. Art in Lauro, vidva sta bila julija na svetovnem debatnem prvenstvu v Vietnamu. Najprej mogoče, kako sta se sploh uvrstila v državno ekipo, Art? V bistvu sva z Laurotom se na začetku se seveda pač prijaviš v izbirni postopek in potem nekak oddaš neke dokumente, ki so v bistvu ali neka dokazila, da si sposoben in svoje dosežke in tudi v bistvu neko pripravljeno argumentacijo in potem pa seveda imamo še v živo oziroma prek Zooma nek izbirni postopek, kjer ti debatiraš pač drug proti drugemu, da v bistvu na koncu komisija, ki je pač iz ZIPA, torej iz Zavoda za in proti, izbere pač pet najboljših debaterjev. Ampak vi se ne poznate tako dobro kot na primer šolsko ekipo. Ali je to ovira, Lauro? Se mi zdi, da je opazno, da na začetku še ne poznaš svojih sodebaterjev, zato je res pomemben ta čas pred samim svetovnim prvenstvom, zato se tudi izbor dogaja že v zimskih mesecih, se mi zdi, da tam oktobra ali pa novembra, decembra se že zgodi izbor, zato da se do julija lahko potem gremo skupaj na neke mednarodne turnirje, da se nekako navadimo en drugega in da tudi se navadimo načina razmišljanja en od drugega, ker v tisti eni uri, ko imaš ti čas, da se prepraviš na neko trditev, je zelo pomembno, da ti znaš sodelovati s drugimi člani ekipe in je pomembno tudi, da razumeš njihov način razmišljanja, da v bistvu oni ne rabijo dokončati neke točke misli, zato da ti veš, kaj se pravzaprav dogaja. In koliko ste se potem družili med sabo, torej vas pet, ki je šlo v Vietnam? Bili ste pa najbrž tudi iz različnih krajev, ne? Ja. Se pravi, imamo Velenje, imamo Litijo. Litijo, kaj ste potem, odkud ste še bili drugi? Bili so še iz Kranja, ena je bila tudi še iz Celjske gimnazije in pa ena iz Ljutomera. In smo se tudi, tako je bilo, da smo se za same priprave, smo se dobivali v Ljubljani in smo se tudi potem recimo večkrat družili, zato da smo se res bolje spoznali. Je pa tudi recimo, ne vem, midva z Artom, sva bila oba dva četrta letnika zdaj v tem letu in sva se tudi že odprej poznala, ker sva šla na en turnir skupaj in je res nekako opazna razlika, koliko poznaš misli nekoga drugega na točki, ko si že samo na enem turnirju več bil z njim kot pa z ostalimi. Sedaj pa glavni jezik tu angleščina, ne, Art? Ja, tako da v bistvu nekako me je bilo danes malo skrbelo, ko sem prišel sem. Zaradi tega, ker sem vedel, da bom mogel pač to debato v slovenščini izvesti in nekako, ko se debaterji enkrat res zagrejemo, ne, se, in glede na to, da res smo zdaj zelo rotom, ne, sva večino debatirala v angleščini, da nam po nesreči kar letijo angleške besede iz ust in mogoče nas je včasih malo že to kar skrbi, ampak smo nekako tak navajeni na ta nek žargon, ali kako bi se reklo, ki ga imamo debaterji med sabo, ki je pač seveda izključeno v angleščini. Matija, kakšna je vloga mentorja na teh pripravah, ali za samo tekmovanje v Sloveniji ali celo za svetovno prvenstvo? Ja, v bistvu mentor vodi oziroma pomaga rajši, pomaga debaterjem pri pripravi. To pomeni, da pač, ko dobijo neko trditev,
skupaj z njimi raziskuje, se pogovarja o argumentih in pač zaradi več izkušenj in tega lahko, lahko nekako strateško doprinese, podobno kot bi, ne vem, trener nogometne ekipi pač lahko povedal kaj več kot pa nogometna ekipa sama. In pa tudi tako, no, vadi argumentacijo in razne take zadeve. Tako da v bistvu, ne vem, no, mentor se sliši tako zelo uradno in to pač v bistvu je to neka taka kot trener šolske košarkarske ekipe, nekaj takega je vloga mentorja. Lauro, kako je potekalo to tekmovanje, torej svetovno debatno prvenstvo, koliko prej ste dobili trditve in baje niste imeli največje sreče s temi trditvami, ne? Ja, zdaj, kot sem že rekel, del trditev je bilo, meni se zdi, da 2 meseca ali pa nekaj tazga prej, lih v času, ko so mi 2 z Artom imela maturo, tako da so se same priprave v bistvu bile dosti naporne, zaradi tega, ker sva na začetku del priprav zamudila, da so se lahko posvetila maturi. Del trditev, polovičko smo pa dobili na samem turnirju, 1 uro pred turnirjem. Je pa zelo opazno tudi, da so stili trditev, ki jih podajo v različnih delih sveta, zelo različni. Slovenske trditve so ponavadi o nekih okoljevarstvenih ali pa mogoče feminističnih, socioloških tematikah, medtem ko na mednarodnih se veliko bolj pogosto pojavljajo kakšne ekonomske, ki je o mednarodnih odnosih in je res nekakšen preskok tega, da ti razumeš, kako drugo trditev debatirati in da ti dosežeš ta nova znanja, ki so pomembna za to, da lahko debatiraš nekaj drugega. Kako dobro ste se torej odrezali, Slovenci? Mi smo bili s svojim rezultatom zelo zadovoljni, ni nam uspel pridati v izločilne boje, smo bili pa drugi najboljši v svoji kategoriji, to je English Foreign Language, to pomeni angleščina kot tuj jezik, je pa te kategorije so res narejene z namenom, da se prav, kot je Matija že omenil, ne opazi tok stil, ker sodniki tudi ne vede, dajo tistim, ki so materni govorci angleščine, raje više točke, ker se nekako bolj korektno izražajo in znajo bolje peljati svojo misel do konca, zato je res pomembno, da imamo te kategorije in znotraj svoje kategorije, kar je bilo za nas najpomembnejše, smo dosegali rezultat, ko smo si ga želeli. Ker v finalu sta bili pa ekipi ZDA in Kanade, ne? Ja, angliški ja. Govorci. Kako pa je na državnem prvenstvu, Janja? Oziroma, je tudi angleščina tisti jezik ali slovenščina vseeno? Okay, na državnih turnirjih imamo mi zdaj 2 dela, to je en slovenski del, en angliški del, pač mislim, da dost samo po sebi razloži, pač kaj je razlika med njima. Prav na državnem turnirju, to je tistem, ki se ti lahko, naprimer, upošteva tudi za štipendijo, pa take stvari, je pa obvezni jezik slovenščina, zato ker hočemo, naprimer, zato ker hočemo pač zbrati najboljšo ekipo v celotni državi in zdaj, da pač nekako izenačimo možnost za vse, ki želijo v tem sodelovati, je prav ta turnir v slovenščini, zato da pač ne izpostavimo, naprimer, šol, ki oziroma posameznikov, ki mogoče pač ali so nižji letniki, ali jih angleščina kot jezik sam ne zanima, ali jim angleščina ni drugi jezik. Janja, zakaj tebe sploh pritegnila debata? Začela sem debatirati v osnovni šoli na pobudo naše šolske psihologinje, ki je bila tudi mentorica našega kluba. Ampak kasneje mi je pa dejansko postavilo ful všeč v momentu, ko sem pač ugotovila, da mi prvič pač debatiranje kot tako gej. Drugič pa tudi, da ker sem pač ugotovila, da mi to dost pomaga za mojo splošno razgledanost, da sem se pred tem veliko stvari naučila in da pač sem od debate imela največji, pač da sem pri debati videla najboljše izboljšanje mojega javnega nastopanja, s katerim sem pred tem imela tudi kar velike težave. Aha, torej ti si šla skoraj, bi lahko rekli, z glavo čez zid. Yeah. Kaj pa ti, Lana, če pogledaš pa primerjaš sebe pred nekaj leti, pred debato, pa zdaj, kako si napredovala, v čem mogoče najbolj, je to prav to javno nastopanje, ki ga je omenila Janja, ali mogoče kakšno drugo področje? Z javnim nastopanjem jaz načeloma nisem imela nekih hujših problemov, mi je pa zelo pomagal pri mojem izražanju, nekako, da tudi znam argumentirati vse stvari, ki jih moram povedati in pa predvsem ta splošna razgledanost, ker vse te trditve, sploh te, ki so pripravljene, so zelo velikrat dost kompleksne in v bistvu tudi zaradi tega je to treba narediti dost raziskave, v bistvu nekako tako googlati, pa kakšne druge vere še najdeti in se mi zdi, da me je to tudi tako dost splošno izobrazil o različnih temah. Torej, te trditve lahko vključujejo neka afriška gibanja do globalnih ekonomskih vprašanj in Čisto se. Ja, in v bistvu so, res bi rad povedal, da zelo mladi debateri že zelo, zelo, zelo kompleksne teme obravnavajo, tako da je to kar nekaj tazga, kar navdušuje znova in znova.
Art, kaj pa je tebi dalo udejstvovanje pri debati? Jaz sem že izpostavil nekak, da mi je najbolj dalo to prednost tega, da sem zdaj dejansko zmožen dobro ljudi poslušati in razmišljati, kaj oni mislijo, zaradi tega, ker se mi zdi, da se občasno ujamemo na besede in v resnici je zelo težko, ne vem, točno vedeti, kaj nekdo misli, kljub temu, da se trudi to čim bolj natančno izraziti in se mi zdi, da debata je to, da ti govorca čim bolj poslušaš in potem v bistvu nekako si že na neki zelo visoki ravni in poslušaš govorce, ki pa mogoče pač nimajo še tega zmožnosti izražanja takega natančnega, da v bistvu jim nekako pomagaš zaradi tega, ker pač nekako ker se pretvarjaš, da govorijo neko res pravo stvar, da v bistvu debata lepše steče. Laura, mislim, da vam debata seveda zelo dobro koristi v šoli, ne? Pri kakšnih nastopih, ustnih spraševanjih. Kaj pa doma? Koliko spretnosti uporabiš ti, ko je treba prepričati staršev, kaj? Se mi zdi, da mogoče ti debata res pomaga ne na ta način, da ti lahko prepričaš nekoga drugega, ampak da si ti sposoben korektno izražati, da ti jasno znaš svojo misel do konca peljati in mogoče, če pride kjerkoli do nekega prepera, se znaš ti fokusirati na stvar, kateri je mogoče prepir namenjen, zato ker veš tudi v debati, imaš trditev podano in ekipa, ki zaide iz trditve in se mogoče začne pogovarjati o popolnoma drugi stvari, ki pa je prišla, ki je postala relevantna v debati, je ponavadi ekipa, ki izgubi. Zato ker nima te zmožnosti, da bi sodnika prepričala o sami trditvi, ki je pomembna in podobno je tudi v prepiru. Pomembno je, da se neko stvar res do konca pride in zato je pomembno, da hodiš v ta pravo smer. Lana, kako je pri tebi? V tvojem odnosu starši pridejo prav tele spretnosti argumentacije, retorike, govora? Ja, definitivno pridejo predvsem pri poslušanju in nekak razumevanju tega, kaj govorijo in potem seveda tudi s korektnim izražanjem, da se ne zaide potem na preveč nekih nepotrebnih tem, ampak da se dovoljno fokusiramo na to, kaj je nekako pač izvor tega, niti ne problema, ampak nasplošno izvor pogovora. Pa znaš doseči svoje, če imaš kakšno veliko željo jih prepričati o to, da pa ja? V bistvu, tako, ja bi lahko rekla, da ja, da je debata pomagala tudi pri predstavitvi tega, kako predstavim kakšno stvar, ampak načeloma pa imamo dosto redovno starši, tako da. Janja, za konec zadnje vprašanje, kje vse boste še lahko to znanje uporabili? Boste postali pravniki, politiki, diplomati, novinari, akademiki? Mislim, znanje je definitivno uporabno na praktično vseh področjih, zato ker ne samo, da je to eksplicitno zelo uporabno pri pravniških poklicih, političnih poklicih, ampak je tudi zelo implicitno uporabno takrat, ker ti študiraš, naprimer, vem, neko naravno znanost, neko pač druge vede, kot samo politika in pravo, zato ker ti rabaš vedno predstavljati neke svoje stališča, naprimer tudi, ko predstavljaš diplomsko nalogo, magistersko nalogo, rabiš vedno predstaviti, kaj si želel povedati, rabiš imeti zagovore, diplome in se mi zdi, da ne samo, da debata podpira zagovorniške sposobnosti in podpira tudi pač sposobnost, da ti bolj efektivno najdeš res potrebne podatke, zato da se lažje nekaj naučiš, zato da lažje že nekaj spišeš. Torej, ni pomembno področje, ampak spretnost je to, ki ti koristi vse življenje in vseh področjih. Definitivno. Ja, v oddaji Gimnazijum so nam danes delali družbo Lana, Janja, Art, Lauro in mentor Matija Pušnik. Potegnili bomo črto zdajle, ker je ura že skoraj 9. Tudi tonski mojster Vladimir Jovanovič in voditeljica Špela Ševenik vsem skupaj mahamo v slovo. Hvala vam za pozornost, želimo vam prijeten večer še naprej v družbo programa za mlade in oddaje Gimnazijum, pa vas ponovno vabimo prihodnjo sredo. Lepo se imejte, vam pa srečno pot domov in srečno na debatah še v prihodnje. Hvala. Gimnazijum. Obvezna smer za mlade.